lepo pozdravljeni v oddaji Migaj z nami. Zadnji teden v mesecu septembru je že vrsto let rezerviran za Evropski teden športa. Vse evropsko pobudo, ki ozavešča o pomenu redne telesne aktivnosti. V letošnjem Evropskem tednu športa se je v Sloveniji odvilo preko 200 različnih športnih in športom povezanih dogodkov. In tako vam del zanimivega dogajanja predstavljamo tudi v naši oktobrski oddaji. Oddajo začenjamo z dogodkom, za katerega nam je več otrok povedalo, da komaj čakajo, da je leto naokoli, da se ga bodo lahko ponovno udeležili. To je Olimpijski festival, največji večportni dogodek za otroke v Sloveniji. To je dogodek, na katerem organizatorji otrokom pripravijo tako veliko športnih izzivov, da je izziv že to, ali se bodo lahko vseh preizkusili. Olimpijski festival se vedno začne v olimpijskem vzdušju. Po zgledu pravih olimpijskih iger festival otvorijo z olimpijsko sestavo, prižgejo ogenj in preberejo olimpijsko zaprisego. Olimpijski festival 2023 je odprt in naj se športno-zabavno raziskovanje začne. Dobrodošli na Olimpijskem festivalu. Mi smo sošolci in prijatelji, ki pridemo skoraj vsako leto na Olimpijski festival. Probamo zbrati 40 izzivov. Organizatori so otrokom tudi letos pripravili dolg in raznolik seznam ne samo 40, ampak kar 48 športno-zabavnih nalog. Olimpijski festival je predstavitev velikega števila športnih panog, namenjenim predvsem otrokom, da lahko spoznajo vse športe, ki se pri nas v Sloveniji odvijajo, da vidijo, kjer se lahko najbolj zabavajo, ker primarni namen na tem obdobju naj bi bila zabava. Večji nabor pomeni samo to, da lažje večje število otrok najde zase primerno panogo. Smo rekli, gremo to pogledati, da spoznamo, ker se Tilen letos ne more odločiti, kaj bi malo treniral, pa smo rekli, pridemo vse spoznati. In dosedani ožji izbor. Ping-pong, malo kolesarjenje, to. In pri spoznavanju športov jim pomagajo tudi nekateri naši olimpijci. Vem, da je mene mama že kot otroka spodbujala v šport in sem zdaj zato zares hvaležna. Vedno sem vesela, ko vidim veliko otrok tukaj, ki spoznavajo različne športe. Glaven namen pa je to, da se dobro počutijo, da uživajo v športu, da naredijo nekaj dobrega za svoje telo, za svoje zdravje. Z velikim nasmehom na obrazu pa je svoj šport gimnastiko predstavljala tudi Lucija Hribar, ki je nedolgo nazaj osvojila normo za nastop na svojih prvih olimpijskih igrah. Mi je zelo dobro, da lahko mali pač pokažem, kaj je to sploh gimnastika. Že danes v bistvu nimam treninga, kar mi je v bistvu tudi malo super, da me malo na oh. Po pa pač rada tudi drugim pomagam, da mi pač malo pokažem. Še enega nekdanjega olimpijca smo srečali. Tokrat v vlogi spremljevalca mladih športnih raziskovalcev. Tale olimpijski festival je res ena vrhunska stvar, ki se predstavi toliko različnih športom otrokom. In pri meni sta moje dva sinova mi že 3 tedne pred olimpijskim festivalom napovedala, da ta vikend moramo pa nujno biti v Ljubljani, ker tega se pa ne sme zamoditi. Šla od zjutraj do zvečer klele uživati v športih in jaz mislim, da kar nekaj otrok s takimi željami. Olimpijski festival je v 2 dneh obiskalo okoli 8000 obiskovalcev in kar 2500 otrok je prejelo nagrado za 25 ali več opravljenih izzivov. Jaz jih imam 39, še en pa bom dobila pri šestej igračko. Vse, ko sem pač športnica, je to bilo čist izziv. Najboljše mi je bilo pa plezanje, ker že treniram 7 let. Zaenkrat mi je bilo to smučanje, potem plezanje, pa streljanje, pa lokostrelstvo. Najbolj mi je pa bil všeč, bi rekel, da kar tale. Na vozičku sem igral košarko. Niso pa bili vsi izzivi povezani samo s športom. Ponekod se je tudi ustvarjalo, risalo, pisalo, pošiljalo razglednice in se podpisovalo na zid za obljub trajnostnega ravnanja. Spodbujemo v bistvu ljudi in pa otroke, da se pod izbrano za obljubo podpišejo ali pa tak še dopolnijo, mogoče kakšne lastne ideje podajo in pa potem da v bistvu zadanejo koš in
nekako potrdijo, se zaobljubijo, da bojo se te zaobljube držali čez celo leto. Letošnja novost pa je bila tudi vodena vadba, ob kateri so se odlično razgibali tako otroci, kot tudi njihovi starši. Če pa bi morali izbrati, kdo je bil tu največji športni navdušenec, pa je bil to brez konkurence lisjaček Foxy. Preizkusil se je v vseh športnih izzivih in to več kot enkrat. Z otroci je podelil tudi svojo gledališko predstavo Foxy in olimpijski zaklad in že sredi prvega dneva so vsi že poplesavali v ritmu Foxyjevega plesa. Jaz sem pa upravila vse izzive in sem dobila Foxyja. Ja, pa sploh ni bilo težko. Se A vidimo tudi prihodnje leto. Adijo. Športni izzivi na olimpijskem festivalu so v večji meri namenjeni otrokom. Toyotin tek Be Active oziroma Bodi aktiven pa je v sproščenem, netekmovalnem tekaškem koraku na Ljubljanske ulice povabil predvsem odrasle tekače. In takole so se za začetek ogreli. Pred tekom vsakokrat imamo eno vaje zumbe, ne? Tako da malo plesa, malo teka in zabava je zagarantirana. Na Toyotinem teku Be Active oziroma Bodi aktiven se tekači zberejo v sproščenem, netekmovalnem koraku. Se pravi, danes sta dva teka, krajši 5-kilometrski, ampak je treba priteči na grad, malo daljši 8 po trasi Ljubljanskega maratona, se pravi malo dlje, ampak bolj ravno, tako da za vsakega nekaj. Štart in cilj teka pa sta na Kongresnem trgu na prizorišču olimpijskega festivala. Tako da malo kombiniram, malo tekme, malo pa te skupinski teki, ki je bolj tako na relaks, pa malo druženje. Prišli smo iz Velenja, malo da pogledamo, kaj se tu dogaja. Ne? Pa, ker se poznam to ekipo, ko se družimo, pa večkrat skupaj tečemo. Zakaj sem tukaj? Zato, predvsem zato, ker sem ambasador Toyote Slovenija in zato, ker sem rad aktiven. Vsak dan, če je tole mogoče in ker sem rad v dobri družbi. Zdaj že kar nekaj let počnemo to, vedno več je navdušencev, tudi mi smo vedno bolj navdušeni. Ne? In še posebej res je to povezovalne narave, to, kar je tudi naša velika želja, olimpijski, paraolimpijski, stari, mladi, skratka povezovanje ljudi. Na olimpijskem festivalu so se otroci spoznali tudi s parašportom, tokrat s košarko na vozički. Sicer pa v okviru Evropskega tedna športa vsako leto Zveza za šport invalidov Slovenije, Slovenski paralimpijski komite, skupaj z Olimpijskim komitejem Slovenije, Združenjem športnih zvez, pripravijo prav poseben športni dan, na katerem se v prvi vrsti spoznava parašport in parašportnike. Dan s parašportniki je pomemben sestavni del dogodkov, ki se odvijajo vsako leto v okviru Evropskega tedna športa. Letos so parašportniki na ta dan obiskali učence osnovne šole Vič v Ljubljani. Na dnevo z parašportniki smo pripravili 5 poligončkov in sicer predstavljamo elemente paralimpijskih športov. Prvi poligon je paranamizni tenis, drugi poligon je boča, tretji odbojka sede, curling na vozičkih in pa golbal. Tako res pozitivno vzdušje je v telovadnici, tako s strani otrok kot strani parašportnikov, trenerjev in tudi profesorjev športne vzgoje, tako da mislim, da bo danes en lep dan. In je tudi bil. Lep srčen dan ob spoznavanju novih športnih disciplin in nabiranju novih življenjskih izkušenj. Otroci so parašporte spoznavali neposredno od naših parašportnikov in njihovih trenerjev. Zelo radi smo na takem druženju, zaradi tega, ker predstavimo naš parašport, ker pač ne poznajo in se veliko novega naučijo. Zanimivo, ker v bistvu nekako se damo v vlogo paraolimpica
Mi je v bistvu tudi všeč, da so te športe tako prilagodili na njihovo pač stanje. Zdaj lahko občutimo, kako so oni v bistvu se počutijo skozi in kako oni igrajo, ker je zelo drugače od teh športov, ki mi igramo, kot nismo invalidi. In res mi je zanimivo. V bistvu smo se odločili zaradi prelepe izkušnje in predvsem z namenom, da učenci spoznajo športnikov invalidov. Od 43 oddelkov imelo možnost se srečati nekje 15 oddelkov. Rekli bomo samo, ker so pač odzivi tako dobri in tako učencev kot zaposlenih, se pravi strokovnega kadra, da zagotovo naslednji obisk ne odpade. Otroci so zelo hitro vzamejo, pač tudi tiste, ki so hendikepirani, sebe enakim. Ne? Naši otroci sicer vsako leto hodijo v Laško, kjer pomagajo invalidom pri namiznem tenisu in jim pomagajo pobirati žogice. Otroci so zelo ena taka živa bitja in vse, kar vidijo in občutijo v živo, se mi zdi, da to se jih bolj dotakne. So pač malo bolj empatični, bolj dovzetni. In se mi zdi, da bi več takih stikov v živo bilo zelo koristno. No. S tem se strinjajo tudi otroci. Se z velikim veseljem spoznavajo in preizkušajo nove stvari. In tule je še nekaj njihovih vtisov. Odbojka, naprimer, to mi je bilo kar teže, kot kar ponavadi, ker jo tudi treniram. Težko mi je bilo sedeti in pa se tako hiter premikati, kjer je žoga. Ko smo imeli zaprte oči in smo rabili žogo, podajati mi je tako bilo teže, ker ne vidiš, ne moraš vedeti, kje je žoga. Najbolj zanimivega mi je bilo namizni tenis, drugače tudi vse postaje so bile ful fajn, pa ful smo se dobro imeli. In ker gredo izkušnje vedno v obe smeri, kako pa so se imeli parašportniki? Vedno je umil veselje igrati z otroki. Danes je bilo malo drugače, še niso bili invalidni, kar je toliko boljše, ker lahko tudi oni spoznajo, kakšni smo mi, ne? Da nismo nič drugačni, da se vsem radi hecamo, družimo, pa še, da smo povrh dobri športniki. Tako da mislim, da je pa to bil tudi cilj današnjega dne. Evropski teden športa se je leto zaključil z brezplačno vodeno vadbo na vseh zunanjih jeklenih vadbenih poligonih po Sloveniji, ki ste jih skupaj postavila Olimpijski komite Slovenije, Združenje športnih zvez in Slovenska industrija jekla. Zunanji jekleni vadbeni poligoni so športni objekti namenjeni odprti in brezplačni uporabi cel dan vse dni v letu. In odprto za vse in brezplačno je bilo tudi povabilo na vodeno vadbo ob zaključku letošnjega Evropskega tedna športa. Vadbe so se danes udeležili tukaj le, v bistvu čisto naključni mimoidoči, ki so prišli ali zgolj na tenis ali na odbojko, so se nam potem v bistvu še pridružili na vadbi. Danes smo v bistvu naredili eno krožno vadbo za celo telo. Delali smo malo vaj za moč, malo vaj za ravnotežje, da je bilo dinamično, tako da mislim, da so se kar dobro premigali. Jekleni vadbeni poligoni živijo vsak dan svoje polno športno življenje. Mi smo ujeli le delček njihovega živahnega utripa. Rada telovadim. Rada tudi plezam. Opice radi delam, pa plezam rad. Tukaj smo mi večkrat, tudi večkrat na teden, z otrokoma, ki rada telovadita, skačeta. To je nam zelo blizu. No, moram reči, da za Krško je kar velika pridobitev ta poligon, ki je lociran tle v okviru tega športno-rekreacijskega centra Matija Gubec. Tle imamo kar nekaj klubov v okolju, ki ga koristijo tudi v procesu treninga, seveda pa tudi občani. Ob vsakem poligonu najdete tudi pravila uporabe in ideje za vadbo.
Vsak poligon pa ima tudi svojega športnega ambasadorja jeklene volje. Ambasador našega poligona je naš olimpionik Primož Kozmus, ki je v bistvu tudi zgled za kaj se z jekleno voljo da doseči v športu. Se torej, zahvaljujemo tudi CIO, da imamo občani priložnost, da krepijo jekleno voljo na tem poligonu. In ker je bil tokrat poseben dan, ki je zaokroževal poseben teden, so vsi udeleženci brezplačne vodene vadbe za spomin dobili majico Evropskega tedna športa. V okviru Evropskega tedna športa se zvrstijo dogodki za vse generacije. Za starejše se med drugim že vrsto let v različnih krajih po Sloveniji odvijajo brezplačne meritve telesne pripravljenosti. Ja, en lep pozdrav iz Logatca. Danes tukaj smo se zbrali na priporočilo Olimpijskega komiteja Slovenije, Združenja športnih zvez, da opravimo meritve za naše starejše občane. Za mano je skupina deklet iz društva Univerza za tretje življenjsko obdobje, ki se tako in drugače aktivno udeležujejo športnih, kakor tudi drugih družabnih prireditev družen v občini Logatec. Povabljeni smo bili k testu zdržljivosti in ni bilo težko najti 12 članic, ki so prišle na testiranje, da vsak pri svojem telesu ugotovi, kaj zmore, pa kje je šibak in kje lahko še več naredi, zato da se bo ta šibkost izboljšala. Ker zagotovo z leti imamo vsi določene težave na določenih mestih, ki jih pa lahko premagujemo, če redno vadimo. In dekleta iz skupine za tretje življenjsko obdobje redno vadijo in ohranjajo aktiven način življenja. Jaz hodim na kolesarjenje, na pohode žal več ne, ker sem imela ponesrečeno operacijo krčnih žil. Drugače se pa sprehajam s psom in aktivno plešem. Kolesarim, hodim, pa domača dela, ki so potrebna v gospodinstvu in na vrtu. In redna telesna aktivnost se je pokazala tudi na njihovih rezultatih meritev. Danes smo z gospemi upravili meritve European Fitness Badge, oziroma jo poimenujemo Evropska gibalna značka. To je taka krajša testna baterija, s katero merimo neko osnovno splošno telesno pripravljenost, različna gibalna področja, preveri se tudi sposobnost, če lahko upravijo določene gibalne vzorce. Rezultati sicer še niso končani, no bo povedala več potem tudi analiza, ampak prvi vtis bi vsekako rekel, da so dobri rezultati. Poleg samih rezultatov so dobile tudi svetovanje in praktično pomoč kineziologinje. Tudi se bomo potem še pogovorili, imajo kontakt od kineziologinje, če bodo kakršnakoli vprašanja, lahko tudi pomaga tudi, kako se potem kako nadaljevati, kako karkoli izboljšati, kakšno področje. Tudi na certifikatih, ki jih bodo prejele, bodo določeni nasveti in pa rezultati po posameznih področjih. Evropski teden športa je vseevropska pobuda za ozaveščanje in vzpodbujanje k redni telesni aktivnosti v prav vseh življenjskih obdobjih. Mislim, da je fajn, da se vključuje starejšo populacijo, ker se včasih počutimo, da smo malo na stranskem tiru in zavedamo pa se, da taki dogodki osvestijo ljudi, da je šport pomemben, da je pomembna telesna pripravljenost in da tudi pri starejših je pa to verjetno še bolj pomembno. Dekleta so zadovoljna s preizkušnjo kot tudi rezultati. Imajo pa eno pripombo, ki pa ni vezana zgolj na konkretni dogodek. Mogoče je škoda, da ni med nami tudi moških. Tudi pri našem društvu imamo večina žensk oziroma 90% je ženska populacija. Z veseljem pa bi tudi moškim kolegom privoščile izkušnjo, kakršno so imele same. Zelo smo se zabavale. Zelo nam je bilo prijetno in vidimo, da še veliko zmoremo.
Če tudi imamo Slovenci svoj državni praznik športa, ki ga praznujemo enkrat letno, 23. septembra, pa je vsaka priložnost, ko otvorimo nov športni objekt namenjen javni in brezplačni uporabi, praznik za sebe. In takole športno praznično je bilo v sredini oktobra na otvoritvi novega trajnostnega grbinastega poligona na Bledu. Nov trajnostni grbinasti poligon na Bledu so otvorili na tak način, kot si želijo, da poligon tudi zaživi. Polno življenje veselega otroškega športnega živžava. V družbi zaslužnih za postavitev novega poligona so se otroci osnovne šole Bled predstavili s petjem in plesom, se preizkusili v več različnih športno-zabavnih veščinah ter se pod vodstvom kolesarskega inštruktorja zapeljali preko grbin. In zakaj so danes tu? Je bilo seveda zgolj retorično vprašanje. Zaradi kantreka! Ful je dober! Ja, tle, zdaj smo imeli veliko aktivnosti, zdaj smo metali tele frizbije, zdaj smo na pumptreku, na smučkah, mislim, bilo je zelo fajen. Fox je pa najboljši. Ja. Ja, jaz sem že bil s prijatelji, pa mi je bilo ful dober, sem zdaj, ki je pa še otvoritev, mi pa še toliko boljš, ker se lahko prav z vsemi prijatelji vozim. Če tudi je v zadnjih letih po Sloveniji zraslo že kar nekaj grbinastih oziroma pumptrack poligonov, je povpraševanje po njih še vedno veliko. Zato so se projekta izgradnje lotili tudi na Olimpijskem komiteju Slovenije Združenju športnih zvez in skupaj z dolgoletnim partnerjem Slovensko industrijo Jekla projekt nadgradili s trajnostnimi lastnostmi. Tukaj za nami je en odličen primer grbinastega trajnostnega poligona, v katerem je uporabljen naš stranski proizvod, ki nastaja pri proizvodnji jekla, to je jeklarska žlindra. Še nedavno tega je bil to odpadek, danes je certificiran material, ki ga lahko uporabljamo tudi zdaj za v bistvu izgradnjo take trajnostne infrastrukture v športu. Vsi zavoji, vse, kar je cela konstrukcija, je narejena iz žlindre. In je treba to žlindro primerno oblikovati. No. Tako da, bom rekel, samo delo z njo poteka tako, da najprej strojno oblikujemo, pa pa ročno, tako da smo dejansko res z roko v roki s to žlindro delamo. No. Žlindra nadomesti del materiala, ki ga bi bilo sicer potrebno na novo vzeti iz narave. Tako je projekt bolj trajnosten, žlindri pa z izgradno vdahnejo nov namen in novo življenje. Projekt izgradnje grbinastih poligonov je pomemben del poslanstva naše krovne športne organizacije. To je vzpodbuda za vse, da bi tovrstnih objektov imeli čim več, pa kar je še pomembnejše, da bi za vadbo na prostem navdušili čim več in otrok in generacij starejših občanov. Šport in rekreacija enostavno osrečujeta, kar je pa še pomembno, otrokom omogočata, da so tudi na miselnih področjih uspešnejši. Seveda pa brez angažmaja in finančnega vložka občine Bled projekt ne bi zaživel tudi v praksi. Ko sem bil še občinski svetnik, smo nekako že zagotovili sredstva za tako imenovani projekt Moj kraj, moj projekt, kamor sodi tudi ta investicija in zdaj lahko rečem, da smo vsi veseli in zadovoljni. Zagotovo je to en velik korak, predvsem zato, ker so si ga predvsem mladi izredno želeli in tole je verjamena za marsikoga izpolnitev sanj. Ful imam rad kolesarjanje in vsak dan kolesaram, skoraj tukaj vsak dan kolesaram. S prijatelji. Ja, jaz sem danes prvič na poligonu, pa ful mi je bilo dober, ker so vinki, pa to mi je ful dober. Če se po grbinah poligona spuščate prvič ali če vožnjo že obvladate, vedno upoštevajte pravila vožnje in varnost. Prvič, ko pridejo na pumptrack, je pomemben, da se navadijo, se pravi, neke varnosti, da poslušajo to, da gre eden pa po eden. Predvsem gre pa za to, da s kolesem, da se stoji gor, da se pač uporablja gibanje telesa, se pravi, pumpanje temu rečemo, ne zgolj neko pedaliranje. Da je varno, da je športno, da se imamo dobro. Pa če lado, tako. V današnji oddaji je bilo to vse. Lepo se imejte, bodite aktivni, veliko migajte. V našo družbo gledanje oddaje Migaj z nami, pa ponovno vabljeni čez mesec dni.